So zapustila krabi in grejo tale naprej proti Phi-Phi Islandu, tukaj je, se imenuje Chicken Island. Tako da bomo tukaj danes sidrala, pa jutri naprej še na 3 urce, ko smo tam. Zatole je par, ne vem, ali bo treba plačati ali ne, ampak glavno tukaj bova danes. Gremo malo na otok pogledati, pa tale se da čez prideti, evo, hodijo čez, peš se da na tega zraven prideti, gremo malo pogledati, tam na prvi sončni zahod. To je to, jutri bo potem naprej. Natalija bo šla jutri še potavhati, jaz tudi verjetno. Zdaj je drugače pa ful vseka, da je 2 metra plime vseke, tako da, ko je plima, je tole vse pod vodo. Napis, da ob visoki vodi, se pravi, ko je plima, moraš biti pazljiv, ker je močan tok. Tukaj so tokovi par vozlo močni, tako da moraš biti res pazljiv, da tukaj ne odnese. Je malo potavljala, zdaj gremo pa naprej. Tako da lep dan je danes tudi piha, tako da bomo moje jadra. Prihajamo na otok Phi-Phi. Se ne vem kaj je, Phi-Phi. Sidranje tukaj je tako na 20 metrih skoraj, tudi kar globoko. Z druge strani otoka je bolj plitva, tako da mogoče bomo šli v polj. Ne vem, bom še videl. Neki boj je tudi, mogoče kakšna boja prosta. Gužva je gužva na teh otočkih turističnih. To je vse polno. Upam, da bomo res lahko sidrati zdajle. Tam so neke boje. Težava, zakaj se zdaj tukaj bojim sidrati. Ne, da se bojim, ampak zadnje par sidran sem gotovo, so ugotovljeno. Neko me še dvigne sidro vinč, zdaj ne vem, ker s kontakti so slabi, da mu zmanjka moči, ali so kakšne krtačke na motorju. Glavno in zdaj, dokaj ne prideva nazaj na kukat, me je malo strah. Cimo dvigne sidro gor do konca, pa ga moram pa na roke kjetno malo pomagati. Zaprav to toliko ni močan vinč, zaradi tega mi je malo tako. In če sidraš na 20 metrih globine, je to, ne vem, 25 kg sidro, pa na 20 metrih je kar par 10 kg veriga težka in potem to težko dvigne. Zaradi tega mi je omenjen to sidranje, da upam, da je kaj bolj kakšna boja ali pa bolj plitva voda.
malo, še malo. Dobro je. Smo zasidrali. Zdaj smo na Monkey Beach, ampak ni nobena ovce, trenutno. Mogoče tudi ni ura prava, zdaj lepo sonce zašlo. Pošli so malo pogledat, pa imam pa nazaj na jadrnico. Njivka je pa taka bela, čist mehta, pološno hodit. Razen teh park koral, ki je vmes. Bi bilo zateč dobro. Je pa že malo bolj čista voda tle, bolj gremo na jug. Tajske bolj je čista voda. Višji gor na severu je pa vidljiva zelo slaba. Kaj? Nič mi ne valubi. Smo šli na ta otok Fifi. Ful vaja ulic, ful vsega. Tudi je kar zanimiv, čeprav tako mejten napočil. Kaj ste našli? Jastoge? Med sabo se ujo, lej to, kaj se kar naskakujejo med sabo. Ega, no? Pripluj tlele še do zadnjega otoka na Fifi otočju. Ful je gužva, ful sidrat ne moreš 30 metri globoke. Kar je pa najhujš zdaj, da smo ostali brez sidrnega vinča. Tudi ne vem, kaj bova naredila. Zdaj ali bomo kar krenili nazaj za Phuket, 25 milje. Idemo do večera tja. Za marino sem gledal, zdaj če sploh kaj prej dobiš, ki gužva. Edino v eni marini sem najdel cenik, je tam pri denaju 45 bahtov na fit, se pravi 1800 bahtov nekje, se pravi tam skoraj 50 evrov, ide na noč. Zdaj upam, da so sem kakšne krtačke na vitlu, da ni kakšna gret ali pa kaj, ne vem, vitel je star, po moje toliko je jadrnica, se pravi 32-33 let, vprašanje, če imajo dele. Tudi naj lahko tole spet nepričakovano stane. Spet kakšnega tisočaka, dva za nov vinč. Rabljen ga kupiti, spet vprašanje, pa če bo pasalo, pa se. Tudi nisem nič kaj navdušil, več. Stalno je nekaj. Tudi zdaj smo pa tlele prišli, bom pa po moje skar na jadrnici ostal, pa bom na motorju. Došla je Eva pa Natalija pa skomenjati. Pogledat noter. Obala je že čist polna. Evo, tlele prhaja pa še nekaj 100 turistov, 100 ladjo. Po moje bolj, da se kar obrnemo, pa jedna stran. So snemali, Leonardo DiCaprio je snemal film The Beach. In 2018 je bila ta plaža zaprta, ker je zaradi masovnega turizma so preveč uničili to plažo, pa vse, tako da je bilo kar nekaj časa zaprta. Zdaj bodo pa spet. Evo se, koliko je tle ljudi, na stotine. Thank you.
smo še tukaj kak z gumenjakem na eno plažo, sicer sploh ni bil namen, malo so šla z Natalijo potavhat, ki je dosti ni v vodi, tudi voda ni tako glih čista, ampak še najbolj, kar sva do zdaj imel na Tajskem. Je spet malo plezen, tako da že Natalija pije naj grem dol, ampak si ne morem pomagati. Zdaj je sončni zahod, tako da gremo tudi mi počas nazaj. Par brak je samo, kjer živijo očitno domačini. Tam v daljavi se vidi pa še ena plaža, ko vozijo turiste. Gremo pa tukaj nazaj, na našo stran, kjer bo sončni zahod zdaj. Se bomo nazaj vrnili na jadrnico, pa gremo pa še na obalo. Jeva je zdaj tri noči pri nama. Mislim, da tri, tako da jutro odide naprej po svoje. Evo, tale mačka skozi mjavka je už prešla za mano. Glavno, da se pa vračam nazaj. No, mucar je pa tudi z mano očitno spet. Ja, dej umakni se. Ne morem zdaj še na te paziti. Na, evo. Kamer hočem stopiti, tam je pod nogo. Kaj bi se igrala, si lačna. Čist rumena oči imaš. No, pa pet za mano do plaže, če želiš. Ja, pa ne med nogam. Stopu na te. Evo, prestopiti mi ne da. Evo. Ne vem, če ste glih čist zdrava, tako da... Ker prosim, pet po svoje. Ali bom polzal, ker mi je skozi pod nogami, sploh ne moram hoditi. No, pa sem prišel nazaj. Ta muca mi pa še kar sledi. Nazaj na Phuketu, tudi sva pred tovarno Rolly Tasker, kjer delajo jadra in se ukvarjajo s vsemi temi rečmi, kot so jadra, rigingi, razna popravila za šivanje, tako da zreva pa noter, raba par stvari, če bi nama zamenali, bo videla, kako bodo cene, če pa kar velika tovarna tle, ki se tle imajo noter tudi trgovino. Da se bova zdaj tle malo gledala, evo, takole zgleda. Ful veliko. Ti izdelovalci jadr rabijo veliko prostora, da potem ta jadra vse raztegnejo. Tam na koncu noter imajo same zvitke, blaga. Potem to režejo, šivajo. Tukaj na tem delu je pa še trgovina. Tudi ga imamo zelo malo pogledati, takole zgledal na
malo pomanjšen, ja, ampak z jadri pa z vsem. Tako da se bo zdaj malo razgledalo, tako je zanimivo, vsaj meno. Predvidevam, da ta stric je pa roli tasker, se pravi lastnik ali postanovitelj. Recimo tole so premeri jamborov, za katerim je malo med v kašnjega vprašanja. Mislim, malo drugačne oblike, bolj take ovalen, ni tako ovalen. Razni koščki, delčki, koleščki. Ni da ni. Po moje tle vse, kako potrebuješ za jambore tukaj. Ja, tudi tole potrebujemo, ja. To smo pa iskala. To pride v jamboru, ko je vrl noter v jambor, da ne reže. Ne, tukaj ga pomaja. Iskala smo že ne vem kje vse, nikjer ga nisva dobila. Razen po internetu se da vse naročiti. V živo pa nikjer ne imajo. No, Ben Rigger do zdaj ni imel, ne na Fidžiju, ne, nikjer. Tole so vrvi, tudi Nemo imajo. Medo bo probala dobiti nekaj blaga. Imam se eno idejo nekaj sešiti. Tule so cene, bom pa pogledal. V glavnem vse imajo. Boči še kakšno vrv zamenava. Ljudje malo že kar nekaj načeti. From small boats to big boats. So to the big boats. Boats. So we are here somewhere. Yeah, you would be somewhere here. Somewhere here. Somewhere okay. Here. Several night boats. Several okay. Night boats. Evo, zdaj imamo še en tur po tovarni Roli Tasker, kjer delajo jadra, imajo tudi nekaj rabljene, tako da upam, da mogoče celo najdemo. Z rigging pridejo na jadrnico, bodo vse preverili in nam probali pomagati, tako da super. Tukaj dizajnirajo jadra. All the sail panels, you can see them here. Yes, how they cut, huh? Yeah. And we've got, so this is a cross-cut sail, but on that one it will be a radial cut. So there are a lot more cell panels in that one. Mm-hmm. So we assemble the radial panels first. Okay. And this has been assembled and already stitched. Yes. So it was stitched on the small machine over there. And now they are going to put some double side tape here. Uh-huh. And put it together. Good. Yeah, but as you see, it's not straight. Yeah, they need to follow that line here, mm-hmm. And that's what will give the camber on the sail. Mm-hmm. That they have to be very precise. I think it's actually a thick some of the belays there. Yeah, they need to be. Yes. Tukaj pa šivajo, pa dodajajo te stvari gor, ki so te lukne. The hand finishing, so everything which cannot be stitched by machine. On the hand, everything. It's stitched here by hand. By hand. There are a few details which are important. Yes. This, for example, you see, we've got some leather inside. Mm-hmm. So it's not the webbing is not damaged by the shackles or snap shackles. And in the corners of our cells, we protect the corners with the leather, and this is stitched by hand. Pa po starem delu, kuketa. Evo, kar malo peške so tle enosmerne.
kupila tele bagetke dve, 21, sprav dober evro, ali pa evro, ne. Je pa tako mehka, sveža. Tazega kruha pa že dolgo nisem jedel. To je zgodovina telefona. Da vam pokažemo, kako je, če nimaš sesalca, takole le na metrico. Čak, kde se pustimo. Daš takole le en lepilni trak, selotejp po naše, takim se smeti prijmejo lasje, dlake, vse, kar je smeti. In takole posesaš po jadrnici. Danes so nama iz Singapurja pripeljali nov gumenjak, to je tako, ko bi ga mogla že sama dva prevzeti v Singapurju, pa nismo mogla se ustaviti tam. To bi sem pokazal. Na hitro, tako da zgleda, malenko zvečji je, pol metra, kolešče ima celo zade za venuzet, je na 8 let star, ni PVC, ampak je hipalon, kar je veliko boljši material, pušča ne, pač ni, ne vem kako lep, tako ohranjen, ampak nič hudega, dobila sva ga brezplačno, dobila sva še tole kantico zraven, separator v bistvu za vodo pa gorivo. Da sva dala najin motor zdaj tukaj in se lepo vozva. Je veliko večji, veliko bolj podobno je, lažji bo recimo pelati kante z gorivom. Tega starega bova pa lepo uprala, ščistila, zvila skupaj in ga pospravila v jadrnico. Če recimo ga malo za rezerva, če ne drugega, stran ga še vedno lahko vrževa. Zdaj noter imam kar pumpo, ker skozi pumpam. Ki sem ni trok kritično, še z njem se ga da uporabljati, samo še vsake te čase ga malo do polni. Ta bo zdaj veliko boljši, sicer ne veva še točno, verjetno bo malo težji ga vendati, pa koliko bo placal spredi, bo zdaj lahko sonce zašlo sprobala. Tole je bil že nekaj krten, ampak važno drži. Zdaj imamo pa nekaj tele modre ga blagaše, so pa razmišljala, da bo naredila tole eno tako zaščito, tole se da tako ješka. Pa bova takole napela, se pravi to material, tukaj tudi original naredija v bistvu zaščito proti soncu. In pa čist super, če zdrži do doma, bom zadovoljen, je pa res meter precej večji. Mislim, da ima tam približno 3 metre, kar sem meril, bi moglo iti na eno jadrnico, tako da ne bi smelo biti težav. Sicer tole je malo že pobledeno. Glavno ne vidim, v redu bo glavno, kakorkoli že velik. Pa še kolesčka ima, vsaj do zdaj, no, ko ga je treba na te kakšne peščene obale ven, potegneš sem ta kolesček, tako lepo razdigneš, ga daš dol, primeš sprednji konc in ga zapelješ ven na suho, to je to, super je, jaz sem zadovoljen z njim. Droli taskerja Rigger je prišel, v bistvu je tudi menedžer, on sta z sodelacama pregledala cel jambar, spoje, pa naštelala,
pravi, da je super, da je dobro. Mislim, sta naštela in pravi, da je drugače ostalo vse v redu. Tam ima en kolešček v jamboru noter, za dingi dvigvati tist kolešček, ki za nič bodo noga pripravili. Sprej Hutin bo apelala v soboto, da bodo okna zamenali. Spinaker sva mu dala ta uničen, bo malo pogledal, če se da kaj popraviti ali pa če kaj uporabno. Ja, že bomo stran vrnili, idak malo to krobe, da... To je pa to. Zdaj legeva pa še v trgovino. Greva še za eno pipo pogledat tole. Pa tudi pušča, vsa pušča, ki so jo kupila v Panami. Tam so dokaj pocen, 10-15 evrov tudi, če bova kakšna dobila. Problem so sem prenključki, tle imajo nekaj čudne, tako da so jim kar staro pipo, ono, ki so imela prej, vzela škatlo. Pa bova tam v trgovini pogledala, če kaj paše, če se da kaj skombinirati. Pa mogoče celo danes odideva na jug, na sever otoka, kjer je ena marina, kjer je en električar, zato naj en alternator. Sicer zdaj mi nič ne odgovori, ne vem kaj je spet. Tle sem tudi eno najdo firmo, je rekel, da imajo 80 amperskega, sem rekel, naj mi ceno pošle, da bi pač vzela, sploh ne pošle, ne odgovorijo več, ne zastopim. Medva pa to čekam, gjeva, v kakšne te servise. Prvič mora biti odprt servis, drugič rabimo kakšno uro skuterjem do tam. Skuter morava najeti, tako da ni tako enostavno sem pa tja hoditi. Tako da jim ni kaj da zavarjeti. V glavno, greva po upravkih. Nafte nisva dobila, ker je zmanjkalo. Z električarje tudi še ne. Zgleda nazaj na jadrnico. To so polno meduz, takih velikih klobukov je. To so pa domačini, ki jih pa s takimi... s temi grabljicami jih pobirajo ven. Ne vem sicer, kaj z njimi počnejo, ampak mogoče jih celo jejo. Ne vem, v glavnem takole zgledajo velike. Pohodi je tako po 10 celi kupe, ponekod samo po ena. V glavnem medva plujejo zdaj na sever otoka, kjer je ena marina, kjer bova zdaj tam probala še plin na povent kuhinski. Tako da se malo premakneva. Potem, ko sem vračala, bom šla za tale otok sidrat, tako da... Evo ti. Se lepo vidijo. Je veliki so. Eno sva probala s čaklo ven dat, ampak je... Težka put. Zdaj so danes na čekpalki napolnila vse kantice. Tank, tako da ima vas zdaj polno. Tukaj je drugače ena večjih marin. Čez noc so bila tamle na sidru. Natalja šla zdaj plačati tam v ofis. Jaz pa še zdaj vežem tele kantice. Nafta je sicer malo dražji kot drugi, ampak ne morem 300 litrov na skuterju prepeljati, ne vem, par kilometrov, pa na roke vse enostavno, zato so se odločila, da bova tle natankala. Še bencin sva tudi vzela, zna en generator, pa dingi, pa watermaker. To je to, zdaj sva polna spet. Natalija se pela z motorjem v prikolici, evo. Zdaj je šla plačati. Evo, to bi ne doradila tle za potoko, bi lahko se zvozila. Vzela sva dol sprejhod, da nam ga bodo malo pošili pa zamenali okna. Tako da zdaj bova imela tle brez sprejhoda. Celice sem dal dol, tri so bile gor, tako da sem dal dol. To je to, lepo pospravo. Počakava še plin. Odava tale sprejhod. Jaz sem ga pa slučajno zagledal tle na enem od gumenjakov, tako da ga bom prosil, če lahko on, da nas vzeme, da narava jutri medva pelet, kaj je v firmo. Jutri bom mogla iti čenkrat v firmo, tam k njim iskati, tako da je zelo priložnost, da mu dan, zato so se kar lotila. Kaj drugi smo bili pa zmenjeni, da mu jutri dostavimo, se prav bi mogla itak, če nas zdaj dol dati, pa najkasne jutri zjutraj, pa skuterentati.
Tako da je to zdaj kar dobro. V glavnem počakava plin, potem pa odplujeva nazaj nekam na sredino Phuketa, kjer bova sidrala, pa greva za najin alternator še malo v akcijo. Zdaj bi pa malo ostala brez edine GoPro kamere. Ko sem ven dajal z tega uvidka, mi je pala not v vodo, ampak mi je Natalja hitro dala masko, tako da ću hitro dno. Sem en krok naredil, ker se še nekuk ne obračamo, pa tu toka ni. Tako da sem jo komaj videl. Ko sem pa šel dal, sem jo pa stegen na roko, da se ne bom v dno prebil. Zdaj, ker je tako slaba vidljivost. Evo, kamero malo nazaj, sem na srečo. Pa tudi do 10 metrov je vodotporna, tako da evo, deluje. Čeprav me dva raj uporabljava. Vsak slučaj tole, zihar je zihar. Hele, otak je bolj mejhen. Po večinama, mislim, da sploh ne vem, če imajo cesto. Bolj z električnimi se vozijo, pa z motorički. Da je kukašen na hrvaškem ist ali pa kaj tazga. Kamerkoli greva. Je 0,1 km, 0,2, 0,0, 0,3, najdle 1 km oziroma na 1,08 km, kar je lahko daleč. Tako je pa na Tajskem. Če se hočeš kopati. Spinatar bova vzela. Zadnja odločitev v zadnjih dveh dneh na Tajskem. Takle bo. Tukaj imajo pa na zalogi jambora. V bistvu tukaj le imajo klešče, zajede nove. Zdravno tukaj vse pripravijo za nov rigging oziroma nov jambor, če potrebuješ. Peter prihaja z električarjem. Ok, then I will. Da so sidra na Ocalong Bayu, tukaj na Phuketu, tukaj pa tempelj. Sva ga šla še pogledat malo. Vredno odideva.